Na šolskem vrtu osnovne šole Zalog bodo mladi najmanjšim prebivalcem okolice šole, žuželkam, zgradili nov dom. Čisto pravi hotel. Jaz mislim, da žuželke rabijo hotel zato, da se bojo razmnoževale in da jih bo več na svetu. Čeprav so žuželke najštevilčnejša živalska skupina, so ponekod tudi ogrožene. Koristne žuželke v naravi same poskrbijo za naravno ravnovesje, se uničijo večino škodljivih. Človek pa s pretirano uporabo pesticidov in poseganjem v naravno okolje to ravnovesje ruši. Iz mestnih parkov izginjajo stara drevesa, grmovje in travnate površine, kjer žuželke odlagajo jajčica. S postavitvijo hišic za žuželke tako skrbimo za varen dom veliko različnih vrst žuželk, kot so na primer strigalce, mravlje, gosenice, žužki, pikapolonce mogoče, hrošči, čebele. Takšno hišico pa lahko ustvari prav vsak. Potrebujete le slamo, storže, vejce, kakšne mejšne hlode, take. Travo smo dal gor. Zakaj pa so lukence narejene? To, da se žuželke noter uselijo. Naselile pa se bodo lahko že zelo kmalu. Mladi bodo opazovali s povečevalnim steklom in tako spoznavali zanimiv žuželčji svet, ki je sicer pogosto skrit otroškim očem.